Topnost plina v tekočinah. Oglejmo si razmerje med plini in tekočinami. Ko plin pride v stik s površino tekočine, nekaj molekul plina prodre v tekočino in se v njej razprši kar vrsto raztopine, kot če bi recimo v vodi raztopili sladkor. Na količino plinskih molekul, ki prodrejo v tekočino, vpliva več dejavnikov – čas, temperatura, tlak ter koeficient topnosti. Topnost pomeni najvišje število plinskih molekul, ki so topne v določeni tekočini. Ko je ta raven dosežena, se število molekul plina v tekočini ne more več zviševati. Temu pravimo nasičenost tekočine. Topnost plinov ni konstantna, zviša se, če se poveča tlak ali se zmanjša temperatura. Dejstvo je, da se s povečanjem tlaka zvišuje število plinskih molekul, ki preidejo v tekočino, vse dokler se pri določeni stopni tlaka ne doseže nasičenost. Če pa tlak zmanjšamo, so odvečne plinske molekule prisiljene zapustiti tekočino. Preprost vsakdanji primer tega je steklenica gazirane mineralne vode, kjer je v vodi raztopljen ogljikov dioksid. Ker je steklenica bila zaprta pod pritiskom, se pri odprtju steklenice pritisk zmanjša, zato bodo molekule plina vhajale iz steklenice, združene v obliki mehurčkov. V ogreti steklenici se bo tvorilo več mehurčkov kot v hladni, kajti topnost se poveča z zmanjševanjem temperature. Ugotovili boste, da se s počasnim odpiranjem zamaška zmanjša število mehurčkov. A kakšno vlogo to igra pri potapljanju? Naše telo je narejeno iz tkiv, ki plin absorbirajo, sprejeti plin in ga tudi oddajajo, oddani plin, med fazami dviganja in spuščanja pri potopu. To si bomo ogledali podrobneje.